Lepo pozdravljeni. Sem Danilo Bevk, raziskovalec opraševalcev na Nacionalnem inštitutu za biologijo. Hvala, ker ste si vzeli čas, da izveste nekaj novega iz življenja čmrljev in čebel samotark. V predavanju bom predstavil pomen opraševanja in pestrosti opraševalcev, kako živijo čmrlji in čebele samotarke, kaj ogroža opraševalce in kako jim lahko pomagamo. Na koncu pa bom predstavil tudi, kako lahko čmrlje in čebele samotarke gojimo. Predavanje bom izvedel v okviru projekta Life Natura Viva – biodiverziteta umetno življenja. To je projekt, s katerim javnost informiramo o pomenu biotske pestrosti. Torej, kaj je biotska pestrost, zakaj je pomembna, kaj jo ogroža in kako jo lahko ohranimo. In pomemben del biotske pestrosti so tudi opraševalci, ki so osrednja tema današnjega predavanja. Za opraševanje rečemo, da je nepogrešljiva ekosistemska storitev. Ekosistemske storitve so storitve, ki nam jih nudi narava, pa se jih največkrat niti ne zavedamo, tako za samoumevne jih imamo. Poleg opraševanja je to na primer še čiščenje vode, nastajanje kisika in čiščenje zraka, zagotavljanje redovitnosti tal, zagotavljanje različnih materialov, energetskih virov in drugo. Opraševanje je pomembno tako za kmetijstvo, torej za prehransko varnost, kot za naravo oziroma za biodiverziteto. Od opraševanja žuželk je namreč odvisnih kar 4/5 divjih in pa kmetijskih rastlin. Ker se nekatere vrednost nečesa lažje predstavljajo, če je predstavljena v denarju, obstajajo tudi izračuni, koliko je vredno opraševanje v kmetijstvu. Na svetovni ravni vrednost opraševanja znaša nekaj 100 milijard evrov letno. V Evropi 22 milijard evrov letno, v Sloveniji pa 120 milijonov evrov letno, zgolj v kmetijstvu. Koliko pa je vredno opraševanje za naravo, je težko oceniti. Lahko rečemo, da je opraševanje žuželk za naravo neprecenljivo. V zvezi z opraševanjem bi rad izpostavil še nekaj drugih, manj znanih dejstev. Od opraševanja ni odvisna samo količina, ampak tudi kakovost pridelka. Ugotovili so, da se na cvetovih, ki so bolje oprašeni, ne razvijajo le večji plodovi, ampak so ti tudi bolj kakovostni, torej lepše oblike, bolj hranljivi in pa bolj obstojni. Kakovost pa je v interesu tako kmeta, ki si želi kakovosten pridelek, ki ga bo lahko bolje prodal, kot tudi potrošnika, ki si želi kakovostno hrano. Potem hrana pridelana z opraševanjem žuželk je ključen vir določenih vitaminov. Mnogi si narobe predstavljajo, da če ne bi bilo opraševalcev, pa ne bi bilo hrane. To ni čisto res. Veliko rastlin ne potrebuje opraševalcev, recimo vetrocvetke, taka so žita. Dejansko opraševanje potrebuje približno tretjina naše hrane, kar je še vedno veliko, sploh ob dejstvu, da hrane že sedaj primanjkuje. Res pa je, da če ne bi bilo opraševalcev, bi bilo hrane manj, bila bi manj raznolika in ugotovili so, da bi primankovalo določenih vitaminov, zato ker določene vitamine dobimo samo v hrani, ki potrebuje opraševanje žuželk. In če ne bi bilo te hrane, bi to zelo vplivalo na naše zdravje. Potem potrebe po opraševanju naraščajo. Vedno več ljudi zahteva vedno več hrane pa zahteva vedno več opraševanja. In pa v zadnjem času spoznavamo tudi vedno bolj, da je za zanesljivo opraševanje zelo pomembna pestrost opraševalcev. To pa tudi osrednja tema današnjega predavanja. Ko govorimo o opraševanju, večina ljudi pomisli na kranjsko čebelo oziroma samo na kranjsko čebelo. Ta je sigurno pomembna opraševalka, vendar še zdaleč ni edina. Kdo torej še oprašuje? Torej, kakšna je pestrost opraševalcev v Sloveniji? Torej, imamo kranjsko čebelo, potem imamo pa še številne divje opraševalce. V prvi vrsti so to divje čebele, kamor spada 35 vrst čmrljev in pa še več kot 500 vrst drugih divjih čebel, tako imenovanih čebel samotark. Oprašuje pa tudi nekatere druge žuželke, na primer muhe trepetavke, metulji, nekateri hrošči, ose in še kaj bi se našlo. Tako da lahko rečemo, da v Sloveniji živi nekaj tisoč vrst opraševalcev, torej govorimo o veliki pestrosti opraševalcev. Ob tem pa se lahko vprašamo, ali pestrost opraševalcev potrebujemo, ali zadostuje že, če imamo in varujemo samo kranjsko čebelo.
Na to vprašanje najlažje odgovorimo, če si pogledamo rezultate raziskave, ki je bila 8 let nazaj objavljena v ugledni reviji Science. To je raziskava, v kateri je sodelovalo preko 50 raziskovalcev z celega sveta, potekala na 600 poljih, vključevala 5 celin, 41 kmetijskih rastlin, v njej pa so primerjali učinkovitost opraševanja medonosne čebele in divjih opraševalcev. Poglejmo si glavne ugotovitve. V raziskavi so primerjali nasade, v katerih je bila samo medonosna čebela, to je schematsko prikazano na levi strani, za nasade, v kateri je bila medonosna čebela in pa divji opraševalci na desni strani. Spremljali so količino pridelka in ugotovili so, da je pridelka več, ker poleg medonosne čebele oprašujejo tudi divji opraševalci. Potem jih je pa zanimalo, kako pa je, če imamo veliko medonosnih čebel, to je na levi strani, in pa veliko medonosnih čebel plus prisotno še divjih opraševalcev na desni strani. Spet so gledali količino pridelka in ugotovili, da divji opraševalci povečajo pridelek tudi tam, kjer je medonosnih čebel veliko. Potem so pa gledali še, kako pa je, če imamo samo medonosno čebelo ali pa samo divje opraševalce. Ponovno so gledali količino pridelka in ugotovili so, da je bolje, da oprašujejo samo divji opraševalci, kot pa samo medonosna čebela. Raziskava je torej jasno pokazala na pomen pestrosti opraševalcev. Ugotovili so, da je pri divjih opraševalcih učinek na povečanje pridelka dvakrat večji. Potem divji opraševalci povečajo pridelek tudi tam, kjer je medonosnih čebel veliko. In pa, da medonosna čebela divjih opraševalcev ne more nadomestiti. Zdaj, kaj to pomeni, če povemo čisto preprosto, po domače? V Sloveniji imamo več kot 200 tisoč čebeljih družin in tako eno največjih gostot čebeljih družin v Evropi. Vendar tudi, če bi jih imeli milijon, bi še vedno potrebovali divje opraševalce, če se želimo zanesljivo opraševanje v kmetijstvu in če želimo ohraniti biotsko pestrost. Ob teh rezultatih se lahko vprašamo, kaj pa so razlogi, da medonosna čebela divjih opraševalcev ne more nadomestiti. Torej, kaj so posebnosti opraševanja divjih opraševalcev? Poglejmo se to najbolj podrobno na primeru čmrljev, ki so najbolj raziskani. Ena glavnih posebnosti čmrljev je to, da lahko letajo tudi pri nizkih temperaturah. Lahko že pri temperaturah blizu ledišča, medtem ko medonosna čebela potrebuje vsaj 10 stopinj Celzija, da lahko aktivne leta. In pomladi v času cvetenja sadnega drevja so take razmere zelo pogosto. Tu na fotografiji je primer čmrlja, fotografiranega pri 3 stopinjah Celzija v nasadu Kmetijskega inštituta na Brdu pri Lukovici, kjer spremljamo dejavnost opraševalcev na različnih sadnih vrstah. Na temperature so bile ves dan po 10 stopinjami Celzija, zato ni bilo nobene čebele, čmrli pa so nemoteno letali že od jutra do večera. Prilagoditev na letanje pri nizkih temperaturah vpliva tudi na dejavnost čmrljev preko dneva. To je del rezultatov iz prej omenjene raziskave, ki jo izvajamo v nasadu Kmetijskega inštituta. V raziskavi spremljamo dejavnost opraševalcev od jutra do večera na različnih sadnih vrstah. Zanima nas, katere vrste opraševalcev oprašujejo in kako so dejavni preko dneva. Črte prikazujejo dejavnost opraševalcev od jutra do večera, zelena črta so čmrli, rumena črta so medonosne čebele, oranžna čebele samotarke, modra pa muhe trepetavke. Črtkana črta pa prikazuje poprečno temperaturo. To je rezultat za Jablano v letu 2019. Tu vidimo, da so vsi opraševalci razen čmrlov najbolj dejavni v sredini dneva, ko je najtopleje. Čmrli, torej zelena črta, pa postanejo dejavni veliko bolj zgodaj, zjutraj, potem preko dneva dejavnost nekoliko upade, potem so pa spet bolj dejavni popoldne in še do poznega večera. K temu grafu se bomo vrnili še enkrat kasneje. Čmrli niso prilagojeni samo na letanje pri nizkih temperaturah, ampak tudi v dežju.
kar je spet dobro z vidika opraševanja, ker je pomladi, ko cveti sadno drevje, je tako vreme pogosto, torej nizke temperature, dež in pa veter. In v teh razmerah so čmrli lahko edini opraševalci. Čmrli na prvi pogled delujejo nerodni, počasni, vendar to sploh ni res. V naših raziskavah smo tudi spremljali hitrost opraševalcev in sicer smo merili, koliko cvetov opraševalci obiščejo v 30 sekundah. Rumeni stolpci so medonosna čebela, zeleni pa različne vrste čmrljev, opazovali smo pa na 5 različnih sadnih vrstah. In ugotovili smo, da so čmrli 2 do 4 hitrejši kot medonosna čebela. Sicer bi lahko kdo rekel, da so hitri, pa so zato površni, zato opravijo malo dela, vendar ni res. Ugotovili so, da čmrli kup hitrosti na cvetu odložijo 2x toliko cvetnega prahu kot medonosna čebela. To pa zato, ker so bolj kosmati, se jih prime več cvetnega prahu in več ga tudi pade na cvet, kar pa je seveda z vidika opraševanja najbolj pomembno. Torej, kljub hitrosti opravijo ob enem obisku 2x več dela. Potem naslednja posebnost čmrljev je, da imajo daljše jezičke, daljše kot medonosna čebela. Na sliki je rjavi čmrlj, ki nima tako zelo dolgega, obstajajo vrste, ki imajo še daljši jeziček. Le, zakaj je to pomembno? Zato, ker imajo nekatere rastline medovnike skrite globoko v cvetu in so kot taki za medonosno čebelo nedosegljivi. No, čmrli, ki imajo podaljši jeziček, pa lahko take cvetove obiskujejo in seveda tudi oprašujejo. Potem čmrli in paradižnik. Verjetno ste že slišali, da čmrli oprašujejo paradižnik, pa mogoče ne veste zakaj. Zato sta 2 razloga. Prvi razlog je, da v rastlinjakih čebela ne more opraševati, zato ker hoče pobegniti ven. Drugi razlog pa je, da čebela paradižnika ne more opraševati. To pa zato, ker ima paradižnik cvetni prah v prašnikih in se sprosti samo, če cvet močno stresemo. Tega pa čebela ne zmore, zato so dolgo časa paradižnik v rastlinjakih opraševali ročno. Potem so pa ugotovili, da paradižnik lahko oprašujejo čmrli in takrat se je začela množična vzreja čmrljev, ki je danes vredna nekaj 10 milijonov evrov letno. Toliko opraševanju čmrljev. Poglejmo si še, kako pa je s čebelami samotarkami. Tudi čebele samotarke so izvrstne opraševalke. Poglejmo si, zakaj. Prvi razlog je v načinu prenašanja cvetnega prahu. Na tej fotografiji vidimo, da ta čebela prenaša cvetni prah na spodnji strani zadka. Medtem, ko pa medonosna čebela in pa čmrli prenašajo cvetni prah na nogah. To je prva razlika. Druga razlika pa je, da pri samotarkah cvetni prah ni zlepljen in ga zato več pade na cvet. In ugotovili so, da ena čebela samotarka lahko opravi delo kar 100 medonosnih čebel. Torej, spoznali smo, da so divji opraševalci pogosto bolj učinkoviti, zato bi rad poudaril, da zaradi večje učinkovitosti divji opraševalci opravijo veliko več dela, kot bi sklepali samo po njihovi številčnosti. Če gremo pomladi v sadovnjak, še posebej, če je lepo vreme, bodo v njem v večini primerov skoraj gotovo prevladovale medonosne čebele. Vendar pa to ne pomeni, da opravijo tudi večino dela. Če upoštevamo učinkovitost opraševalcev, potem ugotovimo, da pri opraševanju kmetijskih rastlin vsaj polovico dela opravijo divji opraševalci, v naravi pa še več. Zato bi rad poudaril, da brez prisotnosti opraševalcev ni prehranske varnosti. Potrebujemo tako medonosno čebelo, kot divje opraševalce, če želimo zanesljivo opraševanje v kmetijstvu in če želimo ohraniti biotsko pestrost. Toliko opraševanju, zdaj pa se poglejmo, kako živijo čmrli.
Življenje čmrljev je najlažje razložiti, če ga primerjamo življenje medonosne čebele, ki je najbolj poznano. Oboje videvamo na cvetovih, oboji nabirajo cvetni prah in pa medičino in oboji živijo v gnezdih. Na levi strani je gnezdo medonosne čebele, na desni strani pa gnezdo rjavega čmrlja. Torej, oboji so socialne žuželke, živijo v družinah, ki jih sestavljajo ena matica, delavke in pa del leta tudi samci. Sta pa dve zelo veliki razliki. Prva razlika je, da so čmrlje družine veliko manjše, medtem ko ima čebela družina nekaj 10 tisoč članov, čmrlja družina šteje samo nekaj 10 do nekaj 100 osebkov, odvisno od vrste. No, druga razlika pa je trajanje družine. Medtem ko je čebela družina večletna, teoretično je nesmrtna, zato samo vsake nekaj let mora zamenjati matico, pa so čmrlje družine kratkotrajne, trajajo samo nekaj mesecev, nastanejo pomladi in najkasneje jeseni propadejo. Pri čmrljih namreč prezimijo samo mlade matice, zato so vsi čmrlji pomladi, ki jih vidimo, matice. Dejavni postanejo pomladi ob prvi močnejši otoplitvi, takrat jih lahko opazujemo, kako se nekaj časa hranijo na prvem spomladanskem cvetju, naprimer na žafranih. Čez nekaj časa pa začnejo matice iskati primerno mesto za gnezdenje. Takrat jih lahko opazimo, ko letajo nizko nad tlemi, stikajo za luknami, hodijo po tleh, grejo v lukno, pridejo ven, očitno nekaj iščejo. Kje čmrli gnezdijo? Veliko vrst gnezdi pod zemljo, v opuščenih gnezdih malih sesalcev, potem mnoge vrste gnezdijo tudi na površini tal, v omahu šoplih trav, nekatere vrste pa tudi više, naprimer v duplih, v ptičjih gnezdilnicah, na podstrešjih, skladovnicah, drv, ampak večina vrst v tleh ali na tleh. No, ko matica najde primerno mesto za gnezdenje, v njem naredi lonček, v katerega nabira medičino, torej si pripravi neko zalogo medu in pa naredi skupek, v katerega odloži jajčeca, iz teh jajčec razvijajo ličinke, ki jih sama hrani in pa sama greje. Ne treba se spomniti, da to poteka večinoma v marcu ali aprilu, ko so še nizke temperature. In matica je prava mojstrica ogrevanja. Sposobna je ogreti temperaturo gnezda za 20 stopinj na temperaturo okolice, kar je za tako majhno žival za žuželko izjemen dosežek. Potem se izleže prva generacija delovk, delovk je potem vedno več, matica preneha letati na pašo, zato ker je to za njo preveč tvegano, družina lepo raste in tako izgleda lepo razvita družina rjavega čmrla jeseni. Vidimo ogromno količino bub in pa delovke. Poglejmo si še posnetek čmrljega gnezda. Na posnetku je gnezdo pomladanskega zemeljskega čmrlja. Vidimo kar nekaj bub, potem pa lončke, v katerih se sveti medičina, torej neke vrste zalogo medu. Vidimo pa tudi delovko, ki prenaša cvetni prah na nogah in išče lonček, v katerega ga bo odložila. Ga je našla, sedaj odlaga cvetni prah. In ga je odložila. Od zunaj gnezdo izgleda precej neopazno. To je primer gnezda čmrljev, ki gnezdijo na površini, na tleh, v mahu. Te gnezda, čmrljev, ki gnezdijo pod zemljo, so pa še bolj skrita. Na višku razvoja družine se razvijajo spolni osebki, torej nove matice in pa samci. Samci gnezdo zapustijo, živijo na prostem več tednov, prenočujejo na cvetovih, čez dan se hranijo na cvetovih in pa iščejo matice. Parjenje poteka na cvetovih ali pa na kakšni drugi podlagi, lahko traja tudi pol ure. Matice po parjenju odidejo
odletijo nazaj v gnezdo, kjer se še nekaj dni hranijo, na to pa odidejo prezimovati. Čmrli prezimujejo ne prezimujejo v gnezdu, ampak nekje drugje v tleh. Gnezdo pa potem, ko se razvije nova generacija matic, kmalu propade. Toliko o čmrlih, sedaj pa si poglejmo čebele samotarke. Čebelo na fotografiji bi skoraj gotovo prepoznali, da ni medonosna čebela, zato ker je bolj temna, na hrbtni strani pa rdeča rjava. Ampak kaj pa, če bi videli to čebelo? Tu pa stvar ni več tako očitna. Zdaj, če pa damo potem v enakem merilu še medonosno čebelo, pa bi ugotovili, da je ta recimo manjša. Na desni strani, ne čebela samotarka, je manjša. Torej, velikost je eden od znakov, po katerih lahko ločimo divje čebele od medonosne čebele. Ta na desni strani niti ni tako zelo majhna, ne obstajajo še precej manjše, recimo zgoraj je medonosna čebela, spodaj pa je ena zelo majhna čebela samotarka. A ne najmanjše čebele samotarke so velike samo 3 mm. No, tu je pa še ena primerjava enega čmrlja in pa ene majhne čebele samotarke. Niso pa vse čebele samotarke majhne, nekatere so tudi zelo velike. Največja je lesna čebela, ki je tako velika, da jo potem mnogi zamenjujejo kar s čmrli. Je celo večja od čmrljev in je naša največja čebela. Velika je 2,5 cm in ste jo skoraj gotovo že videli. Naprimer na kaki gliciniji, ki jo imajo zelo rade. Zelo velike črne čebele s kovinskim leskom, povsem nenavarne. Torej, divje čebele oziroma čebele samotarke so zelo raznolike, tako po velikosti kot sicer po zunanjih znakih, nekatere majhne, nekatere velike. Različne so tudi po načinu življenja oziroma po načinu gnezdenja. Nekatere gnezdijo v votlih rastlinskih steblih, potem v luknjah, v lesu, v tleh, v raznih razpokah, v kamnih, nekatere celo v polžjih hiškah. No, najbolj znane čebele so tiste, ki gnezdijo v luknjah, v lesu, te tudi pogosto potem naseljujejo razne žuželčnike oziroma gnezdilnice za čebele samotarke. Vidimo, kako letajo ven in noter, potem vidimo, kako zamašijo luknjo, ne vidimo, kaj se pa dogaja v tej luknji. No, v tej luknji imajo čebele gnezdo in sicer vsaka čebela ima svojo luknjo, zato tudi čebele samotarke, a ne vsaka skrbi za svoje gnezdo, za svoj zarod. Če gremo kar z vrha navzdol, a ne, čebele noter nabirajo cvetni prah in pa medičino, tako pripravijo zalogo, za bodoče naraščaje odložijo jajčice, naredijo pregrado, spet zaloga hrane, jajčice, pregrada, hrana, jajčice in tako naprej, do konca. Lahko, če je dolga luknja, je v eni luknji tudi 10 takih nizov. Potem iz jajčec se razvijajo ličinke, te ličinke potem pojedo cvetni prah, se zabubijo in potem v obliki kokonov večinoma tudi prezimijo. Torej bo šele naslednje leto iz takega gnezda prišla nova generacija čebel. Toliko na kratko življenju čebel samotark. Sedaj si pa poglejmo ogroženost čmrljev in pa čebel samotark. Veliko slišimo o ogroženosti medonosne čebele, čeprav dejansko število čebeljih družin v večini evropskih držav tudi v Sloveniji narašča. Ne sicer zato, ker bi bilo tako lahko zanje, ampak zato, ker je vedno večje zanimanje za čebelarjenje in je vedno več čebelarjev. No, pri divjih čebelah, torej pri čmrljih in čebelah samotarkah, je pa situacija bolj resna. Če pogledamo rdeči seznam čebel Evrope, vidimo, da v Evropi živi 1965 vrst divjih čebel, vendar za več kot polovico ugotavljamo, da je premalo podatkov, da bi ogroženost sploh lahko ocenili. No, najbolj raziskani pa so čmrli, v Evropi živi 68 vrst in pri njih ugotavljamo, da je izumrtje grozi kar četrtini vrst čmrljev. Pri
polovici vrst pa populacije upadejo. A ne, tu je situacija veliko bolj resna. Tu dejansko govorimo o upadanju populacij in o izumiranju. Zdaj, kaj so razlogi za ogroženost? Izpostavil bi 5 razlogov: pomankanje hrane, pesticidi, bolezni, pomankanje gnezdišč in pa uvažanje čmrljev. Poglejmo si bolj podrobno. Velika težava za opraševalce danes je pomankanje hrane. Zato sta pa 2 razloga. Prvi razlog so spremembe v kmetijstvu. Travniki so danes bolj gnojeni, bolj zgodaj in pa bolj pogosto košeni, zato ne zacvetijo in opraševalcem ne zagotavljajo hrane. Tako so v bistvu z vidika opraševalcev to zelene puščave. Drugi razlog za pomankanje hrane pa so podnebne spremembe, ki se kažejo kot zgodne pomladi, ki jim potem pogosto sledijo pozebe, ki uničijo cvetove in s tem vir hrane za opraševalce, in pa tudi dolgotrajne poletne suše, ki tudi negativno vplivajo na cvetenje in s tem na razpoložljivost hrane. Tudi medonosno čebelo ogroža pomankanje hrane, vendar pa je tu pomembna razlika. Ko medonosni čebeli primanjkuje hrane, jo čebelari hranimo. Govorimo o prvi osebi, zato ker sem tudi sam čebelar. Zato čebela veliko lažje preživi pomankanje hrane, kot pa divji opraševalci, ki so prepuščeni sami sebi, a na njih ne moremo hraniti. Potem naslednja težava za opraševalce so pesticidi, o tem se veliko govori. Jaz bi pa danes tule predvsem podaril razlike med medonosno čebelo in pa čmrli v povezavi s pesticidi. A ne, da bi bil vpliv pesticidov na medonosno čebelo čim manjši, so nekateri pesticidi v času škropljenja prepovedani, nekatere pa se lahko uporablja, vendar samo takrat, ko čebela ni dejavna, torej pozno zvečer, ponoči ali zgodaj zjutraj. Ne, če pogledamo graf, pri katerem smo že bili, in prikazuje tudi dejavnost medonosne čebele, to je rumena črta, a ne, se ta ukrep zdi zelo smiseln. A ne, na tak način se izognemo medonosni čebeli, pa tudi čebelam samotarkam in tudi muham trepetavkam. No, pri čmrlih pa slika ni tako jasna. A ne, če škropimo prezgodaj zvečer, se izognemo čebeli, čmrljem pa ne. In podobno, če škropimo prepozno zjutraj, so najbolj izpostavljeni čmrli, zato ker postanejo dejavni bolj zgodaj zjutraj. Pa tudi, če škropimo dovolj zgodaj zjutraj, recimo ob 4, ko postanejo dejavni čmrli, je na cvetovih sigurno še več ostankov pesticidov, zato so čmrli potencialno veliko bolj izpostavljeni pesticidom. No, da je nesreča še večja, se moramo spomniti, kdo pa je pri čmrlih dejaven pomladi v sadovnjakih, kdo vprašuje. Ne, matice. Takrat, ko cveti sadno drevje, so skoraj samo matice, delovke so zelo redke. To pomeni, da so matice neposredno izpostavljene pesticidom in če pride do zastrupitve matice, potem propade cela družina. Pri čebeli se nikoli ne zgodi, da bi matica nabirala hrano, zato nikoli ni neposredno izpostavljena pesticidom. Zato lahko rečemo, da so čmrli veliko bolj ogroženi zaradi pesticidom. Jih lahko prizadanejo veliko bolj. Zato je še bolj pomembno, da res upoštevamo navodila, da škropimo čim bolj pozno zvečer ali zelo zgodaj zjutraj, oziroma najbolj priporočljivo bi bilo, da škropimo zelo pozno zvečer. Na tak način se bo potem do jutra to škropivo tudi posušilo in ne bo več ogrožalo čmrlih matic. Potem bolezni. Pri medonosni čebeli se veliko govori o varozi. To je bolezen, ki jo povzroča zadavska pršica, ki je pred 10 leti prišla iz Azije. Pri divjih čebelah varoza k sreči ne dela težav, zato ker ne napada divjih čebel. Imajo pa divje čebele številne druge bolezni in tudi nekatere čebele bolezni. Pred parimi leti smo namreč v raziskavi v sodelovanju z Veterinarsko fakulteto Slovenije raziskali nekaj vzorcev čmrljev v Sloveniji in pri njih našli kar 4 od
petih proučevanih čebeljih virusov. Ne, to pomeni povsem nov vidik v zvezi s čebeljimi boleznimi pri nas, vendar je zadeva še precej neraziskana, ni znano, kako se te virusi prenašajo, v kateri smeri, kako intenzivno in tudi kakšen vpliv imajo na populacije. Je pa to problem, ki ga bi bilo dobro raziskati in razrešiti tako z vidika čebelarjenja, torej zagotavljanja zdravstvenega varstva medonosne čebele, kot z vidika varovanja divjih opraševalcev. In pa še ena težava, s katero se srečujejo opraševalci, to je pa pomankanje varnih gnezdišč. Tudi tu je medonosna čebela v prednosti, zato ker medonosna čebela množično gnezdi v čebelnjakih, torej nima težav z gnezdišči, no divji opraševalci pa nimajo te sreče. Nečmrli gnezdijo na tleh, zato so zelo izpostavljeni raznim strojem, predvsem tiste vrste, ki gnezdijo na površini tal, ne, veliko teh gnezd uničijo, raznih mejic in drugih elementov kmetijske krajine, v katerih bi lahko varno gnezdili, pa je vedno manj. Tudi čebele samotarke se vedno težje znajdejo v spremenjenem okolju. Včasih so gnezdile v slamnatih strehah in pa v luknah v lesu, ki je bil glavni gradbeni material, tega danes praktično ni več, zato vedno težje najdejo primerno mesto za gnezdenje. Tu bi rad podaril, da spremembe v okolju so za divje opraševalce še bolj usodne kot pa za medonosno čebelo. Ne, videli smo, da divjih opraševalcev ne moremo hraniti, oblakoti, potem so bolj izpostavljeni pesticidom, prav tako jih ne moremo zdraviti za razliko medonosne čebele, poleg tega pa se soočajo še s pomankanjem primernih mest za gnezdenje. Zato so divji opraševalci veliko bolj ogroženi kot pa medonosna čebela. Kako lahko opraševalcem pomagamo? V osnovi je stvar preprosta. Opraševalcem moramo zagotoviti hrano, gnezdišča in pa zdravo okolje. Glede zdravega okolja sem že povedal, da je pomembna pravilna in pa preudarna uporaba pesticidov, če jih že uporabljamo. Zato si tu poglejmo, kako opraševalcem lahko zagotovimo hrano in pa gnezdišča. Z vidika varovanja opraševalcev je ključno ohranjati njihov življenjski prostor. In najpomembnejši življenjski prostor opraševalcev so pisani cvetoči travniki. Na njih opraševalci preko celega leta dobijo dovolj hrane, hkrati pa na njih lahko tudi varno gnezdijo. Vendar to ni samo vprašanje kmetijstva, ampak tudi sicer tudi na vrtovih imamo lahko tako lepo negovano angleško trato, ki pa je z vidika opraševalcev zelena puščava. Ne, veliko bolje je, da imamo na vrtovih cvetočo trato, lahko je tudi nizka, samo dovoliti moramo, recimo, da zacvetijo na njej črnoglavke, ki jih recimo čmrli, pa tudi medonosna čebela obožujejo. Potem pomembno je tudi ohranjanje drugih cvetočih površin, naprimer tudi cestni obronki so lahko lepo cveteči in bogat vir hrane, pa tudi nekatere kmetijske površine, recimo njive, pomladi prekrijejo preproge mrtvih kopriv in na njih se lahko kar gnete čmrlih matic. Čmrle matice jih obožujejo in mrtva kopriva predstavlja zelo pomemben vir hrane pri spomladanskem razvoju čmrljev. In če imamo tako nivo in če je le možno, jo čim kasneje preorjamo, kot pač dopušča tehnologija predelave kulture na tej nivi. Vsak dan, ki bo ostal pokrit z mrtvo koprivo, bo dragocen za čmrlje, dragocen vir hrane. Potem čebelari tudi zelo promoviramo sajenje medovitih rastlin. Te so sigurno koristne za medonosno čebelo, pa tudi nekateri divji opraševalci se na njih hranijo. Vse pa moramo zavedati, da vse pestrosti opraševalcev samo z medovitimi rastlinami ne moremo ohraniti.
Vendar, če ni druge možnosti, so tudi medovite rastline lahko alternativa. Da pa se bolj približamo cvetočim travnikom, je pomembno, da sejemo mešanice medovitih rastlin. Na tak način zagotovimo tako bolj različne vire za različne opraševalce, hkrati pa s tem tudi podaljšamo čas cvetenja in s tem podaljšamo razpoložljivost hrane. Za ta namen lahko sejemo različne enoletnice, zelo koristna so pa tudi različna žilišča. Tudi mnoge okrasne rastline so lahko koristne za opraševalce, vendar se je tu treba zavedati, da če nekaj cveti, še ni nujno, tudi uporabno za opraševalce. Dober primer so recimo vrtnice, pri katerih poznamo vrste z lepo odprtimi cvetovi, ki so lahko dostopni za opraševalce in lahko potem kar mrgoli čebel na takih cvetovih. Poznamo pa tudi sorte, ki so pa selekcionirane na tak način, da imajo bujne cvetove s številnimi venčnimi listi, zakritimi prašniki in taki cvetovi so za opraševalce nedostopni, neuporabni. Torej, pri izbiri okrasnih rastlin, če želimo pomagati opraševalcem, se moramo pozanimati, katere dejansko so za opraševalce tudi koristne. Seveda je pa najbolj pomembno varovati avtohtone medovite rastline, nikakor pa ne smemo sediti ali sejati invazivnih vrst. Opraševalcem lahko pomagamo tudi z nameščanjem gnezdilnic. Zelo enostavno je gojenje čebel samotark. Na fotografiji je gnezdilnica, ena od gnezdilnic, ki smo jih postavili v okviru projekta Sadjarje za opraševalce in opraševalce za sadjarje. Izdelava gnezdilnice je zelo preprosta. Potrebujemo les, v katerega zvrtamo luknje različnih premerov in sicer od 4 do 10 mm, največ lukenj bo premera 6 do 8 mm, globina lukenj pa nekje do 10 cm. Gnezdilnico lahko zelo enostavno naredimo tudi iz narezenega bambusa oziroma trstike. Tako gnezdilnico postavimo na sončno mesto, nekje na višino 1 do 2 metrov. Čebele pa se naselijo same, tako da z njimi ni veliko dela in čebele samotarke ne branijo gnezd, tako da je opazovanje take gnezdilnice zelo varno oziroma povsem varno tudi za otroke. Gojenje čmrljev pa je bolj zahtevno, zato ker zahteva več dela, pa tudi dobrodošle je nekaj sreče. Čmrlje lahko gojimo na dva načina. En način je gojenje v cvetličnih loncih, drug način pa v lesenih ali kartonskih škatlah. Poglejmo si najprej prvi način. Pomladi, ko postanejo čmrli dejavni, na vrtu skopljemo luknjo, vanj postavimo glinen lonec in ga nekje do tri četrtine zapolnimo s posušenim mahom. To pa potem pokrijemo recimo strešnikom in ker je strešnik valovit, je potem tudi dovolj špran, da čmrli lahko vstopajo. Torej, z samim vhodom se ni treba ukvarjati. Z nekaj sreče bodo čmrli naselili tako gnezdilnico. So pa izkušnje s takim načinom zelo različne. Na nekaterih lokacijah se stvar dobro obnese, na nekaterih manj se vanje naselijo druge živali, recimo miši, krstače, mravlje ali še kaj drugega. Se splača poskušiti, pa pametno je potem postaviti več takih gnezdilnic in na tak način je potem večja vrednost, da se bodo vsaj v kaki naselili čmrli. Drug način gojenja čmrljev pa je gojenje v lesenih ali kartonskih gnezdilnicah. Razlika je predvsem ta, da če uporabljamo leseno, jo moramo vsako leto potem na koncu sezone dobro razkužiti in na tak način potem preprečimo prenos bolezni na naslednjo generacijo. Če uporabljamo pa kartonsko, pa vsako leto uporabimo novo in je potem manj dela. Za kartonsko gnezdilnico lahko enostavno naredimo iz škatle za čevlje, ki je spredaj naredimo lukno, premera tam nekje do 2 cm. V gnezdilnico pa damo posušen mah in sicer gnezdilnico zapolnimo približno do polovice. Kam postavimo gnezdilnico? Če se odločimo, da čmrljev ne bomo lovili, ampak
upamo na srečo, da se bodo čmrlji naselili sami, je dobro tako gnezdilnico postaviti čim bližje tlem, zato ker večina vrst gnezdi v tleh oziroma na tleh in tako tudi iščejo matice mesto za gnezdenje blizu tal. Tako je potem večja verjetnost, da bodo matice tako gnezdilnico opazile. Tako recimo lahko postavimo na okensko polico. Paziti moramo seveda, da je zaščitena pred dežjem, pa tudi pred premočnim soncem, kar je pomembno zlasti poleti. Če se odločimo, da bomo matice lovili, pa potem višina namestitve gnezdilnice ni več tako pomembna. Kako poteka lov matic? Pri lovljenju matic je treba biti pozoren, da lovimo samo matice, ki iščejo gnezdo. Torej matice, ki letajo nizko nad tlemi, stikajo za luknjami in nekako ne matic na cvetovih. A ne, na tak način se lahko izognemo, da bi ulovili matico, ki že ima gnezdo. Taka matica sigurno ni motivirana, da bi postavila novo gnezdo. Drug razlog, zakaj loviti take matice, ki iščejo gnezdo, je pa tudi to, da le take matice so dejansko motivirane, da potem gnezdo ustvarijo. Zdaj, kako lovimo matico? Ko vidimo matico, ki išče gnezdo, ji sledimo in ko je matica na tleh, jo potem lovimo v čim manjši kozarček. Ko je matica v kozarčku, potem spodaj podstavimo papir, karton in potem tako matico odnesemo do gnezdilnice. Zelo pomembno je, da smo to matico lovili blizu gnezdilnice oziroma da smo najprej postavili gnezdilnico, šele na to gremo loviti matico in da lovimo v bližini. Torej, da je potem matica na vhodu take gnezdilnice že po nekaj minutah. Z lončkom potem matico nastavimo na vhod. Ne bo šla takoj noter, hotela bo pobegniti, lahko tudi malo zasenčimo, da ne bo tako silila v smeri svetlobe, ampak po parih minutah bo matica vstopila in ko je notri, potem vhod previdno zapremo z mahom ali pa s peno. In potem počakamo 10 minut in po 10 minutah vhod odpremo in opazujemo, kako se matica obnaša, ko pride ven. Če ko pride ven, matica samo zleti stran, in gnezdilnica sigurno ni všeč. Če pa, ko pride ven, leta okrog, se ogleduje, se skuša zapomniti lokacijo, je pa velika verjetnost, da se bo taka matica vrnila in pričela gnezditi. Pri lovljenju matic je zelo pomembno, da se zavedamo, da so čmrlji prosto živeče živali. Mnoge vrste so zavarovane, zato jih ne smemo zadrževati v vetništvu. Če jih lovimo, lovimo samo v bližini gnezdilnice in sicer le matice, ki iščejo gnezdo. Nikoli ne lovimo matic na cvetovih in pa zapremo jih za največ 10 minut. Le na tak način, če bomo lovili matico v bližini in če bomo zaprli za 10 minut, ne bo nobene škode, če bomo pomotoma lovili tudi matico, ki že ima gnezdo. To se nam lahko zgodi, če nismo poznavalci. Vedno, če bo taka matica zaprta 10 minut, in bo lovljena v bližini, se bo lahko vrnila v svoje gnezdo in tako ne bo nastala nobena škoda. Če pa matico prinesemo od daleč, se taka matica ne bo znala vrniti v svoje gnezdo. Tudi ne poštevamo raznih nasvetov, a pa receptov, ki jih najdemo na spletu, ki govorijo o tem, da čmrlje zapremo za več dni, da jim damo hrano, da jih silimo, da gnezdijo v gnezdilnicah. To je zelo škodljivo, tega prijatelji čmrljev ne počnemo in je tudi kaznivo. Pri gojenju čmrljev je pomembno upoštevati tudi to, da vsem vrstam take gnezdilnice ne ustrezajo. Med vrstami, ki se zagotovo ne bodo naselile in jih nima smisla loviti, sta svetli in pa temni zemljski čmrlj, ki sta zelo pogosta, vendar žal jim taka gnezdilnica ne ustreza. Lahko pa se v takih gnezdilnici naseli vrtni čmrlj, potem temnokrilni zemeljski čmrlj, veliki črnodeči čmrlj, pomladanski zemeljski čmrlj, drevesni čmrlj, sivi čmrlj, rjavi čmrlj in
travniški čmrlj. To so tudi najbolj pogoste vrste, ki jih najdemo pri nas. Toliko o opraševalcih, na koncu pa bi rad predstavil še Nacionalni inštitut za biologijo in naše delo na področju opraševalcev. Prihajam z oddelka za raziskave organizmov in ekosistemov, kjer se štirje sodelavci ukvarjamo s pestrostjo opraševalcev, ekologijo, monitoringom in varovanjem opraševalcev v kmetijstvu. Veliko pozornosti posvečamo uporabi opraševalcev v kmetijstvu, v zadnjem času pa smo naše raziskave razširili tudi na opraševalce v mestih in na zelenih strehah. Veliko sodelujemo z ministrstvi, lokalnimi skupnostmi, raziskovalci, kmeti, kmetijskimi svetovalci, šolami, zavarovanimi območji in drugimi. Vse predvsem z namenom boljšega prenosa znanja v prakso. Skupaj z našimi partnerji tako gradimo opraševalcem bolj prijazen svet. Če vas zanimajo opraševalci, jim lepo povabljeni tudi k spremljanju moje Facebook strani Čmrljica portal o opraševalcih. Na njej objavljam zanimivosti sveta opraševalcev. Potem pred kratkim sem odprl tudi Instagram profil Čmrljica, kjer objavljam fotografije divjih čebel. Vabljeni pa tudi k spremljanju Facebook strani projekta Life Natura Viva in pa spremljanje Facebook strani tako Nacionalnega inštituta za biologijo, kot tudi oddelka za raziskave organizmov ECOS. Še enkrat hvala, ker ste se vzeli čas za predavanje, hvala za vašo pozornost in želim vam veliko prijetnih srečanj z opraševalci.